Trpljenje primorskega ljudstva pod fašizmom in upor posameznih junakov proti fašističnemu terorju, raznarodovalni politiki in nasilnemu poitalijančevanju je najbolj nazorno opisal pisatelj Canceljel v svoji povesti Kaplan Martin Šedernak. Nekako tako ugotavlja: Bog je ustvaril različne vrste ptičev zato, da vsak poje svojo pesem. Tako je tudi nam ljudem dal različne jezike, v katerih se izražamo in sporazumevamo. Med njimi je tudi slovenski jezik, za nas najlepši, najbolj milozvočen in tudi najbolj ljubljen. Kdo na tem svetu ima pravico drugemu prepovedati uporabo jezika, v katerem ga je mati naučila govoriti prve besede in v katerem mu je zapela prve pesmi? Ali je lahko jezik, ki ga govori več ljudi, tudi več vreden? Vsak jezik je svojevrstno bogatstvo in izraz življenja nekega naroda, ljudstva, kulture, ki so jo živeli in ustvarjali ljudje nekega območja. Tako je povsem razumljiv in upravičen upor primorskih Slovencev, ki jim je fašizem vzel pravico do uporabe slovenskega jezika, kulture in celo do imen, ki so jim bila dana ob rojstvu. Bazoviške žrtve so simbol upora proti fašizmu, zato se jih danes spominjamo, prav tako pa tudi vseh drugih žrtev fašističnega nasilja nad Slovenci. Protifašistična, predvsem pa domoljubna organizacija Tiger pomeni začetek upora zavednih Slovencev, ki so se kljub grožnjam in nevarnostim povezali v tajno organizacijo, da bi tako bili močnejši v boju za svobodo slovenskega ljudstva na Primorskem. Prav to območje, kjer se prepletata slovenski in italijanski narod, slovenska in italijanska kultura, je bilo v preteklosti območje večjih ali manjših napetosti med obema narodoma. Z vstopom Slovenije v Evropsko unijo so državne meje izgubile svojo trdoto in vrata sodelovanja so se na široko odprla vsem, ki v tem vidijo nove priložnosti in možnosti bolj kakovostnega in prijaznejšega sobivanja, s tem pa tudi boljše medsebojne odnose med obema državama. Razveseljivo je, da se na območju, kjer živi slovenska manjšina v Italiji, sodelovanje in medsebojno spoštovanje izboljšujeta. Žal je na nekaterih območjih, predvsem v Reziji, tudi nekaj primerov nestrpnosti, ki pa ne smejo postati povod za nova zaostrovanja in poglabljanja razlik. Ena sama iskra lahko zaneti velik požar, ki ga je le težko omejiti in pogasiti. Ob tem pa lahko nastane nepopravljiva škoda za naše in vaše, za nedolžne in krive. Posledice pa so lahko zelo daljnosežne in pogubne. Prav bazoviške žrtve nas spominjajo na tragično preteklost, ki se ne sme ponoviti. Iste dogodke lahko gledamo z različnih zornih kotov. Zato je včasih potreben čas, da neodvisni zgodovinarji opravijo svoje znanstveno delo in javnost njihova odkritja tudi sprejme, brez čustvenih reakcij in sodb. Kot pravi Voltaire, čas ustvarja pravico in postavlja vse stvari na svoje mesto. V spoštljivem spominu na bazoviške žrtve in na vse tiste Primorce in Slovence, ki so se odločno postavili v bran slovenstvu, spodbujajmo dialog, strpnost in sodelovanje, saj bomo le tako lahko gradili mir in povezovalne mostove. Hasi je zapisal misel: samo tisti zaslužijo spomenik, kateri ga ne potrebujejo. To so tisti, ki so si postavili spomenik v spominu ljudi. In tako je tudi z bazoviškimi žrtvami.